Gospa, povejte, kako se pišete? Rebec Milojka. Rojstni dan. 21.5.1963. Odkot ste pa? Iz Trnja pri Pivki. Povejte, kakšne težave ste imeli pred... Preden sem prišla k vam, sem bila v Valdoltri, ker me je križ toliko zvidel, sem me mogli z rašilicam perat. Ko sem prišla domov, sem bila zelo švoh. Zelo sem težko hodila, bolelo me ful v križi. Pa sem pa zvedla za vaš studio, za to zdravljenje v hiperbarični komori s kisikom 100%. In sem se pač odločila za obisk pri vas. Ne, sam povem, na četrtek, dan preden sem jaz prišla ven na zdravljenje, sem jaz lahko bila eno urco po konci, delala kaj malega in sem bila čist švoh in čist fertih, tako da sem mogla iti ležati. V petek sem jaz prišla prvič k vam, že ko sem šla domov, še tu moram povedati, da sem, preden sem prišla k vam, od ponedeljka do četrtka se mi je dvakrat najmanj na dan pojavilo zelo huda alergija po koži. Grozno me je srbelo in sem mogla zirtek vzeti, glede, mislim, hčerka mi ga je dala, kaj je imela doma. V petek, ko sva šla z možem domov, sva šla nekaj pojest, me je še alergija, me je malo srbelo, pa je zginilo, mislim, je popestilo, brez tablete, od sobote naprej, alergija ni več, je zginila. No, če mi reči, ta tretja terapija je bila v nedeljo. V nedeljo sem jaz pelala mojega kužita ven, ko sva šla hoditi, dolgo turo, ko prej nisem mogla jeti, po 10 minut, pa neč več. Jaz sem moži naredila za sabo za jest in vmes sem bila ful cajta po konci, tako da sem na konci pogruntila, malo me je v hrbti, tako tiščala, da sem rekla, koliko cajta sem pa jaz na nogah? 4 ure! Jaz nisem mogla verjeti. Počutila sem se vrhunsko, mislim, počutje je neverjetno, ker ta nazadnje, ko me je hrbet zagrabil, sem bila živci čist na tleh. Toliko, da sem mislila, da bom v depresijo pala. In meni je že po prvi terapiji sem se počutila neverjetno lahka, mislim, ne znam opisati, mislim, jaz sem toliko kontenta, da vam ne znam povedati, koliko jaz, ne vem, enostavno sem že kar odvisna od tega, se mi zdi, ne, mislim, vrhunsko se počutim. Kakšne težave je on pa imel? Mož je imel pa tako, je rekel, da v bistvu 2 meseca nazadnje pred to terapijo, zjutraj ni vstal, da, mislim, ga ni bilo dneva, da ni vzel po 2 tableti za hrbet. V soboto zjutraj je vstal, ga hrbet ni bolel. In jaz sem prej težko spala, zelo, mislim, tu je njemi, on je prišel v bistvu zaradi križa tudi, ne. Rekel, da se tudi zelo fajn počuti, počutje je polno boljše in sem tudi videla, da je prej tako miren in tako. Vpliva tudi čist na vse, no. Kaj bi še rekla, da še kaj ne pozabim slučajno. Mislim, ker je toliko tega, jaz sem toliko kontenta, da... Da ste vi v redu in da ste zadovoljna. Super, res. Tako da je to najbolj pomembno. Ja, kadar bo to nekako mimo, jaz pridem nazaj, definitivno. Jaz brez tega živeti, si ne predstavljam več brez tega, res ne. Ker to je počutje neverjetno. Hvala vam. Za hrbet, če moram povedati, za križ. Jaz vam povem, 15 let, a lahko vstanem, 15 let, jaz, kadar sem stala, jaz sem imela noge zmeraj malo pokrčene zaradi hrbtenice. Jaz lahko stojim, pogledajte, se pregnijem 2 leti. Bravo. Po enmi tedni, ko sem ležala, ker nisem mogla nič. Ste ležala v Valdoltri? Ja. Okej. Nas veseli, da smo vam pomagali. Hvala. Srečno.